Gospod Franc Anderlič, poveljnik civilne zaščite občine Šmarješke Toplice, povejte, kaj vse ste delali, za vami je naporna noč. Ja, mi že od 2. ure zjutraj rešujemo. So kar nekaj objektov je zalilo, tako da smo reševali pri Pirkoviči v Šmarjeti, pri Volku v Zburah, v Družinske vasi, pri Domno. No, trenutno pa rešujemo zadevo pri Dolnjem Kronovem, kajti Krka narašča in fantje pesek mečejo v vreče in bomo probali vse tiste vhode v hiše ali v štale reševati z vrečem peska. Koliko hiš je voda prizadela? Imate kaj podatkov še tudi tukaj, kjer ja, se zdaj, nahajamo? Do 5 je že prišla do kurilnice, do praga hiše, ne. Uh-huh. Ostalo se pa, kar v stvari, vidno se dviguje. Uh-huh. To gre. Kaj pa hlevi, živina je na varnem? Trenutno je še, ampak pričakujemo, da bo treba to premakniti. Uh-huh. Prutnjeno in pujse bo treba verjetno pre nek 2-3 domačijih preseliti izven hlevo. Glede na povedi, dobro, padavine ne bi ponehale, vendar Krka bo vseeno naraščala, iztekajo se manjši potoki v strugo Krke. Kaj pričakujete čez dan? Bo kakšna pomoč? Sami zmorete? Trenutno obvladujemo zadevo. Če bodo pa se podavini pojačale, bo pa verjetno treba širšo alarm sprožiti in bo treba širšo pomoč. Hvala in srečno. Hvala.